če mi je vsa šprica, bolje. Pa kaj je Micka, kaj bi rada? Pa daj, poglej, kako mi to ta pipa teče, vse mi šprica okoli, daj mi to popravi, prosim te lepo. Pa čuješ, vse nisem jaz vodo voda. Pusti me, pa miri, viš da televizijo gledam. Tako se slabo se vidi. Ja pa kaj je, zdaj to, zdaj bomo mogli še v temi jesti, Franček! Daj, pridi mi tu lučko, pravi, no? Pa kaj je, Micko? Zdaj, da moramo v temi jest. Kaj je, Micko? Poglej. Ja, pa kaj te viš, ker sem jaz električar, kaj? Pusti me, primeri, viš, da televizijo gledam. Zdravo, Micko. Zdravo. O, glej, luči že gorijo. Ja, pa pipa v kuhni že tudi vredi teče. A tudi? Ja. Kak te tu, Micka? Ja, sobo, da sem poklicala, pa mi je vse porihtal. A sobo se, ti je to zrihtal? Ja, koliko pa si mu te plačala? Nič mu nis narabila plačati, njih te ognara, me. Pa njih je ne. Kaj bo te? Ja, zmenila smo se, ali mu kako pecivo spečem, ali pa grem z njim v pojstlo. In, kjer pecivo si mu spekla? Franček. Kaj ti jaz gledam, pa da sem kaka slaščičarka mogoče? Tam, kjer smo se šalili.